Lepo pozdravljeni in dobrodošli. V Posavskem obzorniku bomo tokrat vstopili v nove prostore zdravstvenega doma in lekarne Brežice. Obiskali razglasitev Dolenjsko-posavskega zele na Mokricah. Dobra novica je tudi ta, da so krški gasilci dobili novo opremo in da je v Posavskem muzeju potekal zanimiv sejem rokodelskih znanj. V Brežicah so v začetku meseca slovesno odprli preko 7,5 milijona vredno investicijo v prizidek zdravstvenemu domu in lekarni. Prostori, ki so uporabnikom prijaznejši, hkrati pomembno izboljšujejo tudi delovne pogoje zaposlenih. Gre za prizidek obstoječemu objektu v uporabni velikosti preko 2000 kvadratnih metrov. V spodnjem etaži bo nova posodobljena lekarna, v prvem nastropju medicina dela, nov laboratorij in pa seveda tudi ostale storitve, tako da jaz verjamem, da s tem bomo izboljšali pogoje za delo zaposlenih in pa seveda tudi izboljšali dostopnost zdravstvenih storitev za uporabnike v občini Brežice. Novih prostorov se seveda veselijo tako v tamkajšnjem zdravstvenem domu kot tudi v lekarni. V zdravstvenem domu Brežice smo v prizidku pridobili prostore za tri dejavnosti, in sicer za otroško-šolske dispanzerje in njihove podporne službe, za medicino dela, prometa in športa in njihove podporne službe in pa za laboratorijsko dejavnost. Na ta način se nam sprostijo prostori v starem delu, ki jih bomo namenili za dejavnost družinske medicine, specialistično dejavnost in pa dispanzer za žene. Več kot 600 kvadratnih metrov je lekarna zdaj v dveh etažah. Največ, kar smo pridobili, je velik prostor za paciente, kar omogoča tudi večje število izdajnih mest. Imamo sodobno robotizirano skladišče zdravil, kar je velika pridobitev v smislu digitalizacije same izdaje zdravil. Imamo pa tudi prostor za svetovanje, ki omogoča individualen posvet s farmacevtom. Gre za precejšnjo investicijo, zato je v tem primeru sodelovalo več deležnikov. Sigurno je to pomembna investicija za občino Brežice, predvsem pa za naše občane, kajti dejansko osnovni pogoj za to, da imaš urejeno zdravstvo, je so primerni prostori, tako za zaposlene, ki delajo v zdravstvenem domu, kot seveda tudi za uporabnike, ki pridejo po zdravstvene storitve. Seveda tu gre za pomembno investicijo, ki je visoka okoli 7,6 milijona evrov. Sredstva pa smo združili tako občina Brežice, lekarna, zdravstveni dom. Predvsem pa treba seveda povedati, da je občina Brežice bila tudi uspešna na razpisu Ministrstva za zdravstvo in pa na Eko sklada. Tako da dejansko gre za res eno dobro sodelovanje inštitucij v občini Brežice in pa občine Brežice in pa seveda tudi občinske uprave, ki je tako zahteven projekt izpeljala. Ministrstvo je zagotovilo sredstva v višini 2 milijonov evrov in si prizadeva usmerjati sredstva tudi v lokalno okolje, ravno s tem namenom, da bi prebivalci občutili izboljšanje zdravstvene dejavnosti v svojem domačem okolju. Vse prej kot vsakdanje je dejstvo, da v zdravstvenem domu Brežice kadrovskih težav zaenkrat nimajo. Zdaj trenutno perečih težav ni, dobili smo tudi novo pediatrinjo, ki bo delala tudi v enem od teh novih prostorov. Moramo pa ves čas delati na kadrih, ker se nam čez noč lahko situacija spremeni. Ginekološkega izvajalca trenutno imamo, ampak se odpravlja v pokoj, tako da intenzivno iščemo nadomestilo. Imamo sicer lastno specializantko, ampak to bo še trajalo. Jaz mislim, da gre to za sistematično delo zdravstvenega doma in pa dobro sodelovanje. To treba se zahvaliti direktorju, kajti vemo, da pred njim in pred prihodom smo imeli v Brežice kar velike težave, kjer so nas opozarjali tudi na zavarovalnici, da če ne bomo nekaj spremenili, da bo prišlo lahko do velikih problemov. Nov direktor Dražen Lavojevič se to izjemno potrudo, pridobil nove kadre in jaz samo upam, da mu bo to v prihodnosti tudi uspevalo, kajti vemo, da danes želje marsikaterega
zdravstvenega doma so drugačne, vabijo jih na različne načine, kar ni vredo in jaz upam samo, da si bomo trudili naprej pomagati, da bojo tudi domači ljudje, domači izobraženi kadri ostajali v naši občini. Po odprtju prizidka se je v starem delu sprostilo kar nekaj prostorov. V starem delu bomo se lotili prenove odvisno od virov financiranja. Če bomo še uspeli dobiti državno financiranje, bo to šlo hitreje in verjetno odenkrat. Če bomo pa to izvajali sami, bo pa se prenavljalo po posamezni ambulanti. Nadaljujemo na gradu Mokrice, kjer so razglasili že 24. dolenjsko posavsko gazelo. Pripravljajo časopis Dnevnik. Nominirani sta bili dve podjetji iz Posavja ter eno z Dolenjske. Slavilo pa je podjetje, ki že več kot 20 let uspešno deluje na globalnem svetovnem trgu. Poglejmo. Direktor zmagovalne gazele ni skrival navdušenja nad osvojitvijo laskavega naslova. Ja, me je kar malo odnesel prej, ne. Tako, sem bil zelo vesel. Ali pa sem še. Ja, tu je potrditev, da smo pravzaprav vizijo dobro nastavili, da imamo dobro ekipo. Tu je tudi dokaz, da v Sloveniji smo sposobni, bom rekel, delati na najzahtevnejših trgih pa na najzahtevnejših izdelkih in to z domačim znanjem. Ne. Tako da, tako kot sem rekel na razglasitvi, zato je zaslužen na koncu cel kolektiv, seveda nekdo mora pa komando držati. Ne. Arho po hlajanju evropskega gospodarstva ne vidi nič kaj pretresljivega. Slovenski trg pravzaprav nič tazga ne gradi, kar mi opremljamo. Ne. Kar se pa tiče, zdaj, če gledamo v svetovnem merilu, seveda neke krize so vedno bile, vedno bodo. Jaz to v naši branži ali pa rečemo v nautiki ne vidim tako črno trenutno, ne. Recimo, da so naročila znana tam do enega leta 2028-2029, od tega imamo tudi mi že nekaj naročil, se pravi za ta obdobja, tako da zato gledam s tem, bi rekel, strani pozitivno in to je za nas tudi priložnost, da si naberemo pač, ja, zafilamo še tiste kapacitete, ker to pomeni, da smo lahko bolj produktivni, bolj organizirani in tako naprej, bomo lažje rastli, ne. Med tokratnimi nominiranci ste bila tudi dolenjsko podjetje Alva in posavsko Soltek. Dokler nismo prišli do nominacije, sploh nismo o tem nič razmišljali. Ne. Zdaj seveda pač to je neka potrditev tudi za mene osebno, pa tudi za moje sodelavce, ne, in za vse praktično naše dobavitelje in podizvajalce, ko skupaj ustvarjamo projekte po Sloveniji gradbene. V bistvu smo gradbeno inženirsko podjetje, ne. Se pravi, v osnovi smo specializirani za krovsko-kleparska, fasaderska in ključavničarska dela. V zadnjih letih smo pa usmerjeni v pridobitev gradbeno-obrtniških projektov z izvedbo na ključ. Iskreno povedano, nismo pričakovali. Zdaj, mi gremo po svoji poti že mnoga leta, vsako leto kaj novega dodamo z ciljem, da zadovoljujemo potrebe svojih kupcev in zadnja leta tudi, da se vse bolj obračamo proti ostalim deležnikom, zaposlenim in pa lokalnem okolju. Temu nadaljujemo. Iskreno povedano, sem presenečen, da so nas opazili. Povedal sem, da sem predvidel, da smo pod radarjem, tako da to, da so nas opazili, smo presenečeni in na nek način veseli, seveda, ampak vem pa, da prava zgodba Solteka še prihaja. Kriteriji za pridobitev laskavega naslova so dokaj ostri. Osnova za prvo sito pri presojanju tega, koga uvrstiti med možne nominirance za gazelo, regijsko in kasneje tudi nacionalno, je lestvica 100 najhitreje rastočih podjetij. Potem pa se gledajo določeni finančni kazalniki, kot je promet, kot je dodana vrednost na zaposlenega, kot je verjetnost neuspeha podjetja in tako naprej. Potem se gre pa od podjetja do podjetja, se z njimi pogovarja, se dobi vpogled v to, kaj počnejo, kako to počnejo, tudi osebni stik z direktorji, ustanovitelji, podjetja, kjer se pogovarjamo pravzaprav o njihovi podjetniški zgodbi, ki je potem, kar pa je potem temelj za pogovor, ki smo mu bili nocoj priča.
Po Korljanovih besedah gre tudi za ocenjevanje v korak s časom in se prilagaja spremembam v poslovnem svetu. Nabor kriterijev je ves čas pod vprašajem, se o tem pogovarjamo, o tem razmišljamo, še vedno pa ostajajo v prvi vrsti pogum, predanost, prodornost, na eni strani, na drugi strani pa realnost, se pravi nezaletavosti in tako naprej. To so odlike uspešnih, hitro rastočih podjetij. Pomena zdravega odnosa z lokalnim gospodarstvom se zavedajo tudi na občini. Občina Brežice je še vedno orientirana predvsem na malo gospodarstvo, SP-je in pa DOO-je in pa seveda, ki so zelo močno povezane s turizmom in pa z različnim panogam. Nekje ocenjujemo oziroma statistično je v Brežiški občini preko 2000 gospodarskih subjektov, kar pomeni, da skoraj vsak 10 brežičan ima svoje podjetje in se z gospodarstvom ukvarja. Prav tako v gospodarskih družbah je v Brežici zaposlenih okoli 72% ljudi. Zato seveda je izjemnega pomena in seveda ga tudi močno podpiramo. Zdaj treba povedati seveda, da kar se tiče gospodarstva, glavno vlogo pri tem seveda ima država, ki z davčno politiko in pa z ostalimi aktivnosti nekako zagotavlja konkurenčnost našim podjetjem v svetu in pa znoter. Občine pa smo tiste, ki so pomočjo prostorskih aktov in pa tudi manjših spodbud nekako poskušamo pomagati oziroma doseči to, da lahko pridejo podjetja. Zmagovalec bo tako na nacionalnem izboru potegoval za prestižni naslov Slovenska gazela za leto 2024. Ob začetku meseca požarne varnosti se je na poligonu za usposabljanje gasilcev Posavske regije v Krškem zbralo 105 prostovoljnih gasilk in gasilcev iz vseh društev Gasilske zveze Krško. Dogodek je vključeval skupinski prevzem gasilske opreme, predstavitev novih vozil in opreme Gasilske zveze. Podelili pa so tudi priznanja za uspešno opravljene tečaje ter pridobljene čine. Kar po dveh letih, bom rekel, kar nekoliko težjega obdobja smo končno dočakali dan, ko lahko gasilska društva v večjem obsegu prevzemajo tako osebno zaščitno kot drugo gasilsko opremo. Danes smo pripeljali tudi nekaj vozil, ki so bila nabavljena v zadnjem obdobju. Veliko je bilo storjenega tudi na modernizaciji voznega parka. V zadnjem letu praktično smo nabavili kar dve novi gasilski kombinirani cisterni GVC-1, en GVV-1, se pravi, to je kombi, ki pa vseeno ima nekaj več opreme in tudi vode z možnostjo vožnje posadke, kar bomo danes tukaj videli. In pa tudi smo še v pričakovanju enega vozila GVM-1, torej kombi za prevoz posadke, ki pa naj bi prišel predvidoma do konca leta. Predali pa so tudi osebno zaščitno opremo. Za celotno poveljstvo Gasilske zveze, ki trenutno šteje 13 članov, in pa za vse poveljnike prostovoljnih gasilskih društev, ki sicer jih imamo v Gasilski zvezi Krško 27, ampak znotraj mestne občine Krško jih danes opremljamo 23. Upamo pa, da bomo lahko v bodoče zagotovili sredstva tudi za preostale poveljnike in da bodo to opremo lahko dobili tudi drugi. In pa seveda društva so na vsakoletnem razpisu, ki ga imamo na Gasilski zvezi, prijavila kar veliko količino opreme in del te opreme bo danes predan. Gasilska zveza jo sofinancira v višini 70%. Seveda večji delež vsega tega financiranja pri nas pokriva mestna občina Krško. In s tem pokazali, da tam, kjer je volja, je tudi pot. Ja, danes dokazujemo nekak, da gre in sem vesel in ponosen, da lahko tukaj za mano vidimo cel nabor novih vozil, nove opreme, ki prevzemajo gasilska društva in vesel sem, da smo naredili korak naprej skupaj z Gasilsko zvezo.
skupaj seveda z gasilci, gasilkami, prostovoljci in njih 23, ki tvorijo tudi ob seveda podpori osrednje enote, poklicne gasilske enote Krško, neko jedro, neke varnosti in lahko to zaradi na tem mestu kot župan, da smo, kar se tiče gasilske službe, varni in oprema, katero smo skupaj nakupili, nabavili, samo dokazuje, da še boljše pogoje za tako za delovanje njihovo, kako tudi za večjo varnost naših prebivalcev. Zadnjo nabavo so zadovoljni tudi operativni gasilci. Skupaj z mestno občino Krško in pa s sredstvi iz požarnega sklada smo nakupili, nabavili kar večjo količino osebne zaščitne opreme, ki nam bo ki jo bomo razdelili med prostovoljna gasilska društva. Ta oprema jim bo služila za varnejše delovanje pri intervencijah, predvsem za njihovo osebno večjo varnost in pa za lažje, seveda za lažje posredovanje. Ja, tudi pri vozilih se počasi premikamo, ne tako kot imamo zapisano in sprejeto v petletnem planu, ampak nekako smo uresničili polovico tega zastavljenega cilja. Najnovejše vozilo, kot že omenjeno, so tako prevzeli člani prostovoljnega gasilskega društva Senovo. Za našo društvo to veliko ogromno pomeni, ker smo že dolgo čakali na tako pridobitev. Skupaj z krajani in bližnjimi podjetji smo prišli do tega avta in se vsem izrečno zahvaljujem. Obenem pa nam pomeni za intervencije zelo varne izvoze in delo na intervencijah, tako da s tem vozilom bomo si zelo pomagali. Ne. Oprema tudi, ja, smo tudi nabavili in od armatur do raznih cevi, vse, kar pripada k avtu, smo tudi vse v bistvu bilo nabavljeno novo. Ne. Poleg izdatnega financiranja mestne občine Krško so v zadnjem letu zelo uspešni tudi na drugih področjih pridobivanja sredstev. Lahko pa rečem, da smo v zadnjem letu naredili velik preskok tudi v tem, da iščemo tudi druge vire financiranja in moram reči, da v tem trenutku smo kar zadovoljni in uspešni pri pridobivanju teh virov. Zato tudi, če smo v preteklosti letno kupovali od 30 do 40 tisoč evrov osebne zaščitne opreme, smo letos naredili preskok kar na 160 tisoč evrov in pa tudi, kar se tiče vozil, če smo v preteklih letih investirali po 150-200 tisoč evrov v vozila, letošnje investicije v vozila že krepko presegajo 400 tisoč evrov. Kar vsekakor pospešuje precej zaspano nabavo na vseh področjih v preteklosti. Letošnje leto, kar se tega tiče, je uspešno, še zdaleč ne tisto, kar bi si želeli, kajti Gasilska zveza Krško na vse zadnje je v velikem primankljaju, ki ga moramo nadomestiti, vendar po letošnjem letu se nekako kaže luč na koncu tunela in mislim, da z tem nekim stopnjevanjem tempa bi lahko v prihodnje prišli do nivoja opremljenosti, kakršnega si tudi želimo. Na dvorišču Posavskega muzeja Brežice je potekal že tradicionalni 14. sejem rokodelskih znanj, na katerem se vsako leto predstavijo rokodelci in obrtniki iz Posavja in širše, vedno pa so na dogodku prisotni tudi starinari. Vse skozi se trudijo, da je krog razstavljavcev čim bolj pester. Prva sobota v mesecu oktobru, ki je tudi nekak mesec občine Brežice, ki je naša sedežna občina, posvetimo rokodelcem, pa tudi v bistvu tistim, ki zbirajo starine in jih posredujejo naprej oziroma pač jih pokažejo ali pa lahko se da tudi kaj kupiti. Povabimo v bistvu iz Posavja, povabimo širšega območja, povabimo tudi različne tiste, ki prikazujejo ali kot posamezniki ali kot društva. Letos nam je malo zagodlo to vreme oziroma se mi zdi, da mogoče pač določen del teh nosilcev seveda tudi pač pogleda, ne, kako bo, ker je tukaj 3 ure zunaj, ne, pa je mogoče letos malo manj. Pa kljub temu se je tudi tokrat zbralo 12 ponudnikov.
od tega so trije z področja zbiranja starin in pa ostali pa seveda rokodelci, pa poseben gost Vladimir Nunčič na starejših inštrumentih, na lajni, na opreklu, tako da pač eno tako vzdušje. Zdaj, sodobno rokodelstvo je malo drugače, ne, kot recimo je bilo v preteklosti, rokodelci so se ves čas prilagajali tudi nekim potrebam, tako da imamo zdaj več pač takih od nakita do raznih tekstilnih izdelkov, ne, pletenega, šivanega, vezenega in tako naprej, potem tudi nekaj izdelkov za zdravje in pa seveda razne takšne stvari, pač, ki tudi pomagajo pri zdravju, se pravi minerali, kamenčki in tako naprej. Se pravi, to, kar nekako zdaj je ena taka ponudba in popraševanje, je pa res, da smo si želeli, no, tudi še kakšen prikaz, pa da te letos se to ni zgodilo, ampak nič hudega. Pomembno je, da seveda je ta sobota temu namenjena in da potem te, ki pridejo ponudniki, tudi tukaj lahko to prikažejo, da lahko tudi se pogovarjajo in mi si skupaj preživimo na lepo dopoldne. Nunčič, sicer učitelj, že vrsto let izdeluje različne inštrumente in preizkuša njihov zvok. Najprej sem naredil ene take majhne orgle, ki jih imam doma, potem je prišla na vrsto lajna, potem sem se nekako srečal s področjem raziskovanja srednjeveških instrumentov, ki so upodobljeni na freskah iz časa poznega srednjega veka in eno izmed teh je oprekel, tako da danes uporabljam za igranje predvsem lajno in oprekel. Kasneje pa je še prišlo zraven eno področje, ki mi je zelo zanimivo, to je področje samega zvoka, kako posamezen zvok tudi učinkuje na nas, na človeka in za te namene izdelujem različne vrste monokordov. Stari inštrumenti so v tem času kar priljubljeni. Tam, kjer me enkrat spoznajo, se potem kar nekako redno udeležujem. Problem je v tem, da ljudje ne poznajo tega, na kak način jaz predstavljam lajno in kakšno glasbo tudi imam. Namreč pomembno je to, da ne kupujem kar neke glasbe, ki je standardna, ampak imam narejeno kar precej slovenske glasbe, folklorne in pa tudi slovenskih ljudskih pesmi. In to je tisto, kar je fajn, da gojimo v našem slovenskem prostoru. Mislim, da ne, da sem v tem kar edinstven, glede na to, da uporabljam vedno v kombinaciji, ko igram z lajno, tudi oprekel, na katerega je, seveda smo lahko slišali eno srednjeveško glasbo, ker je tukaj tale čas po srednjem veku nekako diši malo, ampak drugače igram tudi ljudske pesmi. Thank you.
Nekateri domači ponudniki se dogodka redno udeležujejo. Mi smo tudi domačini, smo, bi rekel, lahko lokalni. Že Slamnik poznamo več kot 30 let, 20. leto ga izdelujemo v taki obliki in pa še vedno ljudje prihajajo, ki ne vejo, da se da doma oziroma da smo blizu, ki naredimo res odličen 100% naravni izdelek. Ameriški slamnik je dokazano odličen za krepitev našega imunskega sistema proti prehladu, kašlu in veliko virusnim obolenjem. Deluje kot preventiva, se pravi, lahko začnemo že zdala na jesen, deluje pa tudi kot kurativa. Ko zbolimo se, zato hitreje pozdravimo. Letošnje srečanje je tudi tokrat obogatila delavnica za otroke. Tematsko je bila posvečena aktualni razstavi v prostoru pod Viteško dvorano. Izhodišče za tokratno delavnico je bila prav gotovo razstava sevniške umetnice Tajde Tomšič, ki si jo lahko gledamo v prostoru pod Viteško dvorano Posavskega muzeja Brežice. Smo poskušali pri ideji razstave slediti tistim idejam in tistim barvam, ki jih umetnica sama uporablja, torej kot izhodišče črna barva, hkrati pa tudi gesta, torej gestualnost. In zato smo pripravili delavnico praskanke, kjer mladi obiskovalci ali pa tudi malo starejši s pomočjo geste, s pomočjo poteze in orodja v bistvu iz navidezno črne površine pričarajo spodnje barve, ki prisijajo na dan in nam dajo popolnoma novo zgodbo. Tako so v sklopu rokodelskega sejma letos pripravili tudi voden ogled omenjene razstave. Posavski muzej Brežice v letošnjem letu obeležuje 75 let obstoja, zato so leto posvetili tudi muzejskim donatorjem, ki so zelo pomembni pri delovanju muzejev. Muzejski donatorji velikokrat kakšen predmet pridobijo ravno pri starinarjih, ki so na sejmu tudi letos sodelovali. Ja, to so posebne zgodbe. Ne? Pri nas je pomembno, da pride predmet iz našega okolja, da ima povezavo z ljudmi iz našega okolja, tako da pri tem nismo tukaj zdaj omejeni pri starinarjih. Kakšno stvar tudi kaj najdemo vsako leto, kaj dobimo, kaj pač tudi lahko kupimo. Ja, to je tako zanimivo sodelovanje. Je pa res, da letos tudi praznujemo 75 let, tako da smo pač vsak dogodek je malo temu posvečen. To je pa zdaj 14. ta rokodelski sejem, kar se mi zdi, da tudi je ena lepa številka in ne bomo nikoli obupali na nek način, ker je pomembno, da ustrajaš v vsakem primeru. Letos je prvič uradno 17. oktober tudi dan nesnovne dediščine mednarodni, tako da v bistvu v oktobru še več stvari bomo temu posvetili in mogoče potem iz izkušenj vsakega leta skušamo še kaj drugače za drugo leto. Oziroma naslednja točka letos je potem že prva nedelja v decembru, ko imamo spet tak sejem, tako da ta dva na leto se mi zdi, da so ostala tako tradicionalna in da se dogajajo te stvari, ta interakcija poteka tudi med muzejem in nosilci nesnovne dediščine, med rokodelci, med nekimi sodobnimi proizvajalci bolj butičnih stvari in to se mi zdi za mene in za muzej najbolj pomembno. Ravno rokodelci in obrtniki pa so tisti, ki lahko, poleg odlične domače restauratorsko-konzervatorske delavnice, prispevajo k obogatitvi številnih razstav v muzeju. Res je, da v bistvu muzeja ni, ne, brez teh zunanjih sodelavcev, predvsem tistih, ki imajo kakšno znanje in veščine, ki lahko iz preteklosti kakšno zgodbo povejo danes. To so predvsem razni mojstri, ki imajo znanja, tako smo recimo delali keltski voz in mojstri, ki mogoče jim tudi taka priložnost potem daje neko moč, da nadaljujejo, ne, ali pa recimo tudi kakšen posel dobijo iz tega. Želimo pa lokalne znanje, veščine, ki izhajajo iz našega okolja, seveda ohranje. To je tudi to načelo trajnosti, ne, da v bistvu ne iščeš drugje, kar imaš doma in da pač tudi nekako v tem lokalnem okolju skrbiš, da bomo še dolgo lahko na tem delu sveta živeli kakovostno. Naslednji tovrstni sejem bodo v Posavskem muzeju Brežice organizirali že v mesecu decembru. Hvala, ker ste se družili z nami. Na jesen z lepim in dobrim obarva vaše dneve do prihodnega snidenja.